Dobro jutro, ne boste verjeli, vitalnica je nazaj. Upam, da ste v redu, da so za vami eni krasni dnevi, mi pa nadaljujemo s telovadbo. Če ste slučajno prvi z nami, moje ime je Hana, sem iz Lidlove vitalnice, druga polovica sodelovka od Anžeta. Danes nas pa čaka tako. Tisti, ki ste že več časa z nami, veste, da naredim eno tako kratko ogrevanje. Potem vam bom pokazala vaje in potem skupaj naredimo trening. A prav, danes smo se odločili, da glede na to, da poletje bo, ne glede na to, kako ga bomo preživeli, da se bomo malenkost bolj osredotočali na oblikovanje telesa, ampak ne se bolj, vse vaje so v prvi vrsti najbolj pomembne za naše življenje, za naše dobro počutje. In sicer, naša izbrana cona za današnji del so tele poševne trebušne mišice, večkrat zanemarjene, ampak zelo pomembne v vsakdanjem življenju, ker pomagajo hrbtenico ali pa celo telo držati na vzgor, da smo pokončni iz strani. Zdaj pa, da ne bomo preveč dolgo vezli, kaj potrebujete? Brisače danes ne potrebujete, razen če jo želite. Kozarček vode, eno blazino, za vse ostalo sem pa jaz poskrbela. Vam dam 10 sekund, tako da si jaz okvirno štoparco nastavim, potem pa kar začnemo z ogrevanjem. Te vaje so lahke, tako da vam teh ne bom posebej razlagala. A ste? Ste, a ne da? A ja, pa še eno vprašanje, preden začnemo. Glede na to, da obstaja velika verjetnost, da mi drugače najbrž ne bi telovadili skupaj, me zanima, iz katerih krajev po Sloveniji ste, da dobim večkrat občutek, iz kje vse nas spremljate pa telovadimo, kot ena taka velika družina, a ne? A ste? Ste, a ne? Evo, pa kar začnimo z ogrevanjem. Najprej z glavo gor-dol. Jaz bom pa vmes še malo klepetala. Dajte povedati, če ste v redu. Smo v redu. In že veste, kaj bo danes za kosilo? Ne, tudi jaz še ne. Malo se hecam, zaradi tega, da vam hitreje mine. Tako, malo izziva, stopite na eno nogo in krožite nazaj z nasprotno ramo. Stisnite trebušne mišice, malo se nasmejte, pa poskusite z ramo urisati čim večje kroge. Tako, pa zamenjamo nogo in krožimo še z drugo ramo. Stegnemo zdaj roke naprej in se pretvarjamo, da plavamo hrbtno, oziroma rišemo čim večje kroge nazaj. Jo, kako paše, pretegnite cel ta zgoren del trupa. Še dvakrat. Super. Spet se postavite na eno nogo. In rišite velike kroge s kolenom navzven. Moramo malenkost ogreti tudi ta naš kolčni predel. Boste pa med samimi vajami videli, zakaj. Tako, zamenjamo. Pa mi je že mečkem toplo, a ne? Vse jaz že čutim. Super. In zdaj še malenko zdvignemo telesno temperaturo, preden začnemo. Če imate blazino, jo lahko izkoristite kot vaš poligon. Če jo pa nimate, si pa samo predstavljate en tak zelo dolg pravokotnik, pa se ga lotite na enem koncu, pa tečite naprej, nazaj in se hkrati premikajte še bočno. In potem lahko pospešite. Stisnete trebušne mišice. In poskušate, če dalje hitreje. A gre? Če ne gre, pa samo počasnite. Ni treba, da vsi divjate, tako kot jaz. Še enkrat se vrnemo nazaj. Tečemo na mesto 30 sekund.
In potem imate vi eno kratko pauzo, jaz jo bom pa izkoristila za to, da vam pokažem vse vaje. Ene so malenkost težje, ene so lahke do normalne, ampak bom pri vsaki pokazala še težjo oziroma lažjo različico, tako da verjamem, da boste prav vsi našli nekaj zase. Evo, tako. Tole lepo ukasnemo, ker jo bomo potrebovali majčkim kasneje. In kar začnemo s prvo vajo. Kot sem že prej rekla, naš fokus danes so poševne oziroma stranske trebušne mišice, tako da bomo večino časa na tleh, ampak bo intenzivno. Najprej naredimo tako, da se uležemo na bok. Preverimo, da smo ena taka ravna črta. Potem pokrčiš kolena, zgornja noga ostane stegnjena. Okay? To je vse še pred priprava. Dvigneš bok gor, glava lepo podališ kot trupa. Dvigneš nogo v tal, zdaj se bo začelo podogajati. Zgornjo roko se najprej dotakneš pete iz notranje strani, stegneš roko in nogo. Se dotakneš kolena, stegneš roko in nogo in se dotakneš pete iz zunanje strani. Stegneš koleno, stegneš peta, stegneš. Je v redu? A grem še enkrat. Notranji del pete iztegneš, koleno stegneš, zunanji del pete iztegneš. To bomo naredili na eno stran, potem kasneje še na drugo. Tako da te vam ne bom še enkrat kazala. Potem se v bistvu postavite na bok, se pravi ne čisto na hrbet, ne popolnoma na bok, ampak nekje vmes. Jaz se hecam, da se moraš usesti na svojo zadnjo. Potem se z eno roko naslonite rahlo ob tla, oziroma oprete v tla in zgornjo roko dvignete. Dotaknete se kolen in iztegnete. Se dotakneš in iztegneš. V primeru, da vam je to prelahko, vajo narediš z iztegnenimi nogami. Prav? Zdaj, kar se pa te roke tiče, tle je pa tako. Močnejše kot imate mišice, manj se boste opirali na njo. Če ste pa mečken šipkejši v tem predelu, lahko to naredite tudi samo z dvigom ene noge. Poskusite pa boste videli, kako vam bo šlo. Naša tretja vaja. Ne bom dobila minus pike, ampak sklece so, ne boste verjeli. Ravno tako pri sklecah se celoten del našega trupa zelo močno vključi, pa da ne bomo res sam trebušnik, se mi zdi, da je taka luškana kombinacija. Se pravi, postavite se v položaj za sklece na kolenih, se spustite dol, odrinete od tal, koleno proti komolcu, vrneš nazaj, drugo koleno proti komolcu, vrneš nazaj in ponovno spustiš v skleco. Za tiste malo bolj divje, lahko ta gib naredite hkrati. To pomeni, da v času, ko se spustite dol v skleco, k komolcu pritegnete še koleno. Torej skleca, vrneš, skleca, vrneš. Za vse vaše močnejše polovice pa lahko to vajo naredijo tako, da naredijo normalno skleco, se pravi ne na kolenih, pa še koleno zraven pritegnejo. Tako da kar dajte jim tak izziv. Ter to, potem vse te vaje, prve dve ponovimo na drugo stran, se vas bom še vodila. In zaključimo z metronomom. Se boste pa vlegli na hrbet, noge so pokrčene, roke lahko dali približno pod kot 45 stopinj glede na trup. Aktivirate trebušne mišice, noge počasi kontroliramo, skupaj zvrnete na stran, vrnete v sredino in prenesete na drugo stran. To počnete počasi in kontrolirano. V primeru, da vam je to prelahko, lahko v tej končni točki stegnete noge, ponovno pokrčite, prenesete na drugo stran in iztegnete. Ampak vaja ni mišljena, da jo delate hitro, intenzivno, kot nek tak podivjan metronom, ampak lepo počasi kontrolirano s fokusom na vaših trebušnih mišicah. Tako, jaz sem se zdaj že spotila, upam, da bi tudi od gledanja hec. A kar začnemo, da ne bomo zgubljali časa. Se pravi, začnemo na boku. Čez 3 sekunde. Pravi, se uležeš, stisneš trebušne bok gor. Stegneš roko, dvigneš nogo.
se dotakneš, iztegneš. Koleno komolec, iztegneš, peta, iztegneš. Se vrneš, komolec, peta. Če je slučajno komu to pretežko, ni nič narobe, če samo držite v tej poziciji. Prva pa gor ali pa naprej, dodate nogo, ravno tako vse v redu. Najte si različico, ki ustreza vaši trenutni telesni pripravljenosti. A vam gre, ali se preveč koreografije vmes? Imamo še 15 sekund. Lahko delate počasneje, lahko delate hitreje, ampak upoštevajte, da je pač pravilna izvedba še vedno na prvem mestu oziroma v prvem planu. Ok, super. Gremo na bok. Se nasloniš na roko in se poskušaš dotakniti iztegnenih nog. Če je pretežka, tako kot sem prej rekla, se dotaknite samo kolen. Kolikor vam zmanjka moči v poševnih trebušnih mišicah, se malenkost bolj oprite na to sprednjo roko. Če postane pretežko, vedno lahko olajšaš. Imamo še 20 sekund. Ne pozabi dihati. Še zadnje dve, tri. Visno, kako ste hitri. In potem nas čakajo sklece. Ampak te. Malenkost olepšane. Stisne zadnjica, trebušne mišice. Spustiš v skleco. S kolenom čim bliže komolcu. Zamenjaš. In skleca. Tu se poskuste s kolenom čim bolj približati komolcu, glede na to, koliko vam gibljivost to dopušča. Ni treba pretiravati. Ta se kar ne neha, ne? Sklece naše najljubše. Dvigneš noge,
Vneseš noge na stran, kontrolirano obrneš v sredino. Na drugo stran, kontrolirano obrneš v sredino. Se pravi, ta je najlažja. Težite jo tako, na tej končni stranski poziciji včasih kontrolirano stegnete noge. Se čuti, ne? Poskusite rame konstantno ohranjati čim bolj v stiku s podlago, da se vam ne naredi tone, da vas odlepi. Imamo še 5 sekund, minutka pauze in potem vse skupaj ponovimo še enkrat. A vam gre? Ključna kombinacija, ne? Jaz že kar čutim cel tale trup. Zdaj tisti, ki želite, lahko recimo to minutko izkoristite še za tek. Na mestu, kakšne poskoke, lahko v mestu delate počepe. Prilagodite si vaje glede na to, kako zmorete. Mi imamo pa še 25 sekund, da se nadihamo. In zdaj že veste, kaj vas čaka, tako da bomo kar šibali naprej. Tisti, ki samo gledate, imate čas tipkati. Kot sem prej rekla, napište, iz kje povsod ste. Lahko tudi napišete samo Štajerska, Primorska. Da malo vidimo, s katerim koncem Slovenije največ telovadimo. Ok, smo? Dvigneš bok, se dotakneš kolena. Pete, kolena, pete. In pri tem ves čas poskušaš, koliko se le da, ta spodnji bok obdržati visoko. Pravi, da ne padaš gor pa dol, pa kar držiš stabilno in hkrati delaš te okraske z roko in s kolenom. Predvsem pa bistveno hitreje mine, kot če samo držite na mestu, pa hkrati je še en tak mali izziv za možgane in za telo. Imamo še 10 sekund. Če je bre težko, lahko samo držiš ali odložiš in počakaš, da se steče tale minutka, da nadaljujemo z drugo vajo. Kaj smo na boku? Pokrčiš kolena, dvigneš trup. Tako da daš iztegnene noge. Počasi kontrolirano spuščaš, tako da res poskušaš čim bolj vključiti ta svoj stranski del telesa. A ja, pa povejte po pravici, a ste prejšnji teden, ko so bile počitnice, kaj telovadili, ali ste si čisto vzeli prosto? Jaz moram priznati, da sem bila kar aktivna, sem bila parkrat na kolesu, pa tele vaje sem za vas pripravljala. Imamo še 5 sekund. Evo, in sklete. Kar gremo, ni druge. Več jih bomo naredili, boljše bo. Obrnemo, druga stran, pokrčiš,
če se le da, poskusite čim manj gledati, kaj se dogaja, z roko pa nogo. Tako da glavo lepo čim več časa ohranjate v lepem položaju. Roka pa noga morate sami vedeti, kaj se dogaja. Če zgrešite stopalo za celo dlan, ojoj, pa ste mogli še nekajkrat to vajo narediti, pa bo takoj boljše. Imamo še 7 sekund. Spustiš dol, preš na roko, se dotakneš kolen, oziroma stopal, če hočete težjo. Še enkrat, če slučajno se nam kdo kasneje pridružil, lažja verzija, samo odloži spodno nogo in se dotikaš kolena s komolcem, oziroma komolca s kolenom. In vsa križ odtekla v mišice. Hic, hic. Pravda, da se mora znati pohecati tudi na svoj račun. Imamo še dobrih 10 sekund. Raje 3 ponovitve, ki so kvalitetne, kot 5 nekih hitrih površnih. Še zadnjič metronom, noge v zrak, preš se na roke, počasi kontrolirano spustiš kolena proti tlom, stegneš, pokrčiš, vračaš prek sredine na drugo stran. Če vam je pretežka, ohranite vaš čas kolena pokrčena, malo bolj napredni pa lahko počasi, zbrano, kontroliramo, v tem končnem položaju na strani, stegnete kolena. Pa čutite takole, kako se mišice napnejo. Upam tudi, da ne čutite, ja ne slišite, se me čaj pretaka v priložku. To je normalno, vse smo ljudje. Evo, uhu, 2 kroga sta za nami, tako da, tisti, ki ste se ravno dobro ogreli, naredite še enega. Tisti, ki vam je vse tole bilo premalo, odklikajte na lidl.si, poiščite vitalnico, tam pod valjda doma najdete čisto vse vaje, ki smo jih delali do zdaj. Tako da si izberte še kakšen sklop. Vse veste, pač nekaj minut na dan je boljše kot nič, ampak telo rabi malenkost več dražljaja, malo več spodbude. Tako da ja, to je z moje strani za danes vse. V sredo imamo za vas pripravljen en video, to vam več ne smem povedati. V četrtek in petek se bo ponovno vidimo. Tako da tisti, ki nas boste jutri pogrešali, tako kot sem rekla, vse videe najdete na spletni strani, pa imejte kar se da lep dan. Uživajte, čau, čau!